Tokratna skupščina, verjetno poslednja aktiva naložbe, je potekala brez zapletov. Sprejet je bil sklep o iztisnitvi manjšinskih delničarjev, kar blizu 17.000 jih je še v družbi. Večinski delničar Sej Holding z Nizozemske je predlagal takšen sklep. V združenju smo se nemudoma odzvali na ta predlog. Strokovni sodelavci so pregledali vso razpoložljivo dokumentacijo, cenitve, revizorjevo poročilo in pridobili številna dodatna pojasnila. Pri tem je bila izoblikovana ocena, da je ponujena denarna odpravnina primerna. Zelo redko je, da se v združenju opredelimo do iztisnitve kot do primernega dejanja in ravnanja. No, v tem primeru smo tako z vidika same odpravnine, kakor tudi drugih okoliščin ocenili, da je preko slej racionalno, vsaj za večino delničarjev, kajti večina prihaja z naslova lastninskih certifikatov, imajo manj kot 50 delnic, zato je v takšnem primeru neracionalno, da bi preko organiziranega trga borze in s tem povezanimi stroški delnice odprodali. V tem primeru takšni stroški ne bodo nastopili in bodo tudi zato dobili več. Spoštovani delničari, danes lahko z veseljem ugotovim, da je glavni delničar izglasoval izplačilo malih delničarjev družbe Aktiva Naložbe, ki obsega približno 8% kapitala. Menim, da je ta novica zelo dobra ne samo za velikega delničarja, ampak tudi za male delničarje, ker je cena izplačila poštena, je bila tudi preverjena strani cenilca in tudi strani združenja malih delničarjev. In sploh, če razmišljamo o tem času, kakšne težave so in kakšni problemi, mislim, da če lahko ponudimo malim delničarjem izplačilo po pošteni vrednosti, je to velik uspeh za vse. Pomeni, da dobi mali delničar neto ceno 4,06 evra izplačeno za njegovo delnico. Mi predvidevamo, da bo izplačilo takoj po registraciji prenosa delnic potekalo v začetku oktobra do sredo oktobra in ker razpolagamo že z večino podatkov malih delničarjev, tako imen kot tudi bančnih računov, bomo lahko zagotovili, da bodo ta izplačila nemudoma potekala. Celotna masa izplačila znaša 6,2 milijona, od tega je še dodatnih 200 tisoč približno stroškov izplačil. Tako da glavni delničar založi približno 6,5 milijonov evrov za to transakcijo. Moram še podariti, da že v preteklosti smo izplačali več kot 35 milijonov evrov pri izplačilu delničarov Aktiva Invest in skupno je Aktiva v svoji zgodovini izplačala preko 100 milijonov evrov malim delničarjem. Večina teh izplačil se je dogajalo preko odkupov na borzi po pošteni vrednosti.